Svetnikom na ti. Svetnikom na ti. Razmišljanje Gregorja Čušina. Ljubi moj sveti Dominik Savio, nisi svetnik, ki ga ne bi poznal, ker tudi nisi nepoznan svetnik. Časovno relativno blizu, kaj pa je teh dobrih 150 let od tvoje smrti? Za razliko od mnogih svetniških očakov, katerih obrazi so nam neznani in njihovo življenje zgolj niz zgodbic in legend, ki mi omogočajo, da se nasmehnem in rečem, no, če se vse si ljudje da izmislijo, sta tako tvoja podoba, kot tudi življenjepis povsem preverljiva in me spravljata v obup. Kaj ti v nepolnih 15 letih si dosegel popolnost, ki nam je vsem vzor. In nam v kislo grozdje spreminja izgovore, da imamo še čas, da smo še mladi, da bomo že še, da to pride z leti. In sleherne tvoje upodobitve me zre deški obrazek s tako čistim pogledom in bujno fantovsko frizuro, da zlahka vzrem svoje otroke, predvsem svoje pobe, fante, ministrante, ki me tudi spravljajo v obup. Se njihovo obnašanje, vedenje in vedenje nista primerljiva s tabo in sem zato v pretežni meri odgovoran jaz. Pa se veš, ljubi moj Dominik, da se bolj ali manj šalim in sem čisto zadovoljen s svojimi otroki in da ste otroci, kot si ti staršem, precej naporni, se ste skoraj brez napak in tako rekoč popolni. In starši potem vemo, da je nemogoče, da bi bila to naša zasluga, da je to Božje delo, da ste Božji in smo potem malo žalostni. Saj si otroke tako radi lastimo, pa čeprav v srcu vse skozi vemo, da niso čisto naši. Vem, da vzgajamo angele, to je dejstvo, dobimo jih iz nebes in skrbimo za njih toliko časa, da jim zrastejo krila in odletijo in nas zapustijo. Bolj, ko jih ljubimo, mislim, res ljubimo, pravilno ljubimo, ne razvajamo, ampak vzgajamo s potrpežljivo, dobrotljivo ljubeznjo, lepša in močnejša krila jim zrastejo in hitreje in dlje bodo odleteli. A se bodo zaradi lepih in močnih kril tudi vrnili in vračali, dokler še mi ne postanemo spet angeli. In prosim, čuvaj mojo malo četico angelov, da jih v svoji očetovski vihravosti ne bom preveč in prevečkrat ranil ali pa jim celo polomil kril. Ljubi sveti Dominik, obilo žegna za tvoj god, pa nam ga vrni in razli na nas. Gregor.